Koša folk in dobrodošli v nov YouTube video. Ko ste prebrali iz naslova Bulk se začenja. Jaz ne morem biti bolj srečen kot to. Res se veselim začetka tega bulka, začetka te nove faze izboljšanja. V današnjem videu bom malo povedal o tem, kakšne bodo zdaj spremembe, ko začnem z bulkom, torej kaj se spremeni glede treninga, kaj se spremeni glede prehrane, glede moje rutine, glede navad in tudi, da vam povem par novosti, torej par novih zastavljenih stvari za začetek tega bulka in za naslednje obdobje. Kot ste videli, trenutno si likar pripravljam svoj tretji današnji obrok. Imamo 200 gramov mlade govedine in pa 80 približno gramov riža, tako da bolj basic, kot tako ne gre. Glede olja, pa kot ste videli, sem switchal na avokadovo olje. To nima nič veze za začetkom bulka ali karkoli, ampak sem našel, da imajo na Jimbibu to avokadovo olje in sem ga switchal zaradi te večje točke, oziroma ker je pač boljše kuhati z njim, kot pa naprimer s kakšnim olivnim oljem. In pa oba dva sta še vedno zelo kvalitetna vira maščob. Rad bi tudi, glede na to, da je to za nek prvi video oziroma uraden začetek bulka, bi rad naredil nek physique update in ga bom tudi naredil zdaj, samo da si skuham obrok do konca in ga ne bom še pojedel, da si ne bom napolnil trebuha. Si skuham do konca in potem naredim physique update. Ne vem, nikakor da najdem nek dober play za postaviti kamero, tako da bom opravil tukaj in upam, da je svetlova solidna. Vse ne vidim do tam. Upam, da je bilo decent, ampak po mojem je tam dol katastrof svetlova. Se je zadihal, fair ass. V glavnem, to je začetna točka. Danes zjutraj sem imel 82,5 kg. Krepko boljša začetna točka kot prejšnji kat. Dosti več mišic, realno bolj lean začetna točka. Ta bulk bo še zelo zanimiv in upamo, da bo tudi zelo produktiven. Gremo jest, ki sem lačen. Preden pa nadaljujem na stvari, ki se bojo spremenile, oziroma ki so se že spremenile, pa je ena zelo pomembna stvar in sicer, da sem začel neko pol sodelovanje z eno osebo, ki bo za zdaj ostala anonimna. Ni moj coach, ampak je oseba, s katero sem začel to sodelovanje zadobivati neko drugo mnenje, neko različno mnenje od še nekoga, da imam vse nekoga, ki me iz tedna v teden kontrolira. Torej, naredil sem to potezo, ker sem želel, da se nivel moje resnosti še zviša, od koliko je bil zdaj visok. Na samem sebi sem držal res visok nivel resnosti, ampak zdaj sem želel še zvišati. To pomeni, da vsak teden se moram slikati, pošiljati check-inse, biti res on track. Zakaj pa to ni nek realen, pravi coaching? Ker vseeno spremembe delam sam in workout program delam še kar sam. Vse si nekako sam odločam, sam delam. Njemu pa vedno nekako samo povem, kaj delam, dobim njegovo mnenje, če ga res kaj moti, mi pove, drugače pa je nekako še vedno vse prepuščeno meni, ampak to sodelovanje je sklenjeno za zdaj, za nek dolgoročni cilj, ki je bil nastavljen za naslednje leto. Tako da, ko bo tukaj več konkretnega zapovedati, vam bom povedal, zdaj je pač brez veze, da povem. Stvari so se še bolj zresnile, od koliko so bile. To sem želel povedati, ker nekatere stvari, ki so se spremenile s tem začetkom bulka, so bile njegovo priporočilo in jaz ne bom vzel kredit od informacije od nekoga drugega, če to ni
bi se reklo, moje znanje oziroma moja ideja. Gremo začeti z spremembami, ki so se že začele v tem prvem tednu bulka. Glede prehrane sta se zgodili dve spremembi, in sicer glede kalorij in pa glede beljakovin. Kalorije, kot veste, najnižja točka, ki sem bil jaz v katu in ki sem potem tudi te 3-4 mesece reversa maintenance zadržaval, so bile 2700 in je prišlo do prve spremembe, kjer sem si dvignil kalorije za 300, tako da trenutno prvi dvig kalorij za 300 kalorij in sem zdaj na 3000 kalorij. In stvar, ki se je krepko spremenila glede na prejšnja obdobja, je število oziroma gramov beljakovin, koliko jih pojem. Držal se bom dosti večjega vnosa beljakovin kot pa prej. Ampak zdaj, ker sem to že probal v prejšnjem bulku in pa v tem katu, pač iti po tej šolski poti in sem videl rezultate, ki so dobri, bom zdaj probal z malo višjim vnosom, tako da bom zdaj v bistvu še zvišal vnos glede na vnos, ki sem ga imel v katu, ki je med 190-200 grami beljakovin, kar je bilo okoli 2,5 grama na kilogram telesne teže. Zdaj pa sem direktno že naredil skok in vsak dan ciljam, da zadanem približno 220-230 gramov beljakovin. In te kalorije in te beljakovine si poskusim razdeliti v približno 5 obrokov skozi celoten dan. Prej sem delal vse do nekje 3600 kalorij, v prejšnjem bulku sem vse to delal z 4 obroki. Z priporočilom te osebe pa sem in zvišal beljakovine in tudi bom pač zvišal število obrokov, zdaj na 5. In ko bom na malo višjih kalorijah, verjetno tudi na 6 obrokov dnevno. Beljakovine so razmerno nekako razpodeljene med obroki, da je lažje prebaviti, da je lažje absorbirati beljakovine. In potem še eno priporočilo te osebe je bilo, da zame kot natural bodybuilderja, fitnesserja, da zadnji obrok v dnevu je malo bolj poln z maščobami, ker so te zdrave maščobe res ful pomembne za pravilno delovanje hormonov. Še posebej za natural bodybuilderje je pomembno, da se ne preveč bojimo teh zdravih maščob, ampak jih res pravilno uporabljamo. Torej v prejšnjem bulku sem bulko, ker sem pridobival 9 mesecev in sem približno dobil 2 kg na mesec, vse skupaj 18 kg. V tem bulku bom vse še malo bolj počasnil. Eno, ker se mi ne mudi, in drugo, ker v tem bulku niti ne bom rabil pridobiti toliko kilogramov, koliko sem v prejšnjem, ker je moja začetna točka toliko višja zaradi vsega napredka iz prvega bulka oziroma vse pridobljene mišične mase iz prvega bulka. Sem dobil že vprašanje in ga bom dobil verjetno še, zakaj boš začel zdaj bulk pred poletjem, kaj nočeš biti zdefiniran za poletje, poletje je težko jesti. Folk. So nekateri, ki trenirajo za zgled, ker želijo izgledati dobro poleti in po zimi želijo jesti malo več. Jaz treniram in se prehranjujem, ker želim doseči svoj naravni limit telesa, torej pušati svoje telo res do svoje najboljše oblike. In trenutno je zame smiselno, da začnem bulk. Torej jaz sledim svojemu telesu in na nek zdrav način prehajam iz enega cikla pridobivanja v drugi cikel izgubljanja. Vmes delam, kot ste videli, pač zdaj sem imel 3-4 mesece reversa maintenance, res na vse na pravilen način, kot je potrebno, da iztržim čim več iz mojega telesa. In to, da je poletje, da je vroče, da je težko jesti, da kakršenkoli izgovor, bi jaz rekel, ki se ga lahko spomnite, mene to ne zanima. Jaz naredim tisto, kar je prav, tisto, kar je treba narediti, na pravilen način. Do zdaj sem delal vse ful disciplinirano in resno, zdaj bom delal vse še bolj disciplinirano in resno. Jaz sem tunnel vision proti svojim ciljem. Potem, čez 6-7 let, ko jaz ne bom mogel več napredovati in bo v bistvu moj fizik stalno isti, ne glede na to, če bom bulkal ali katal, oziroma pač ne bo več imelo smisla bulkati ali katati, potem se bom mogoče malo bolj pripravil za poletje in po zimi bom mogoče malo več jedel. Ampak zdaj, ko sem v 3. letu mojega
resnega treniranja, zdaj to nima smisla, ker zdaj je obdobje za napredovati in za izboljšati telo. Ampak to je spet odvisno od tvojih ciljev. Moj cilj ni verjetno enak kot tvoj cilj. Tvoj cilj ni verjetno enak kot moj cilj. Tako da ja, keep that in mind. Glede treniranja, tudi tukaj je prišlo do par sprememb. Prvo glede kardija, glede na prejšnji bulk, bom imel več kardija oziroma bom probal res vsakodnevno delati kardio na vsakem upper body treningu po 15-20 minut, na vsakem rest dayu po 30-40 minut. Workout split bo ostal 8-dnevni workout split, torej 3 dnevi treniranja, 1 dan pauze, 3 dnevi treniranja, 1 dan pauze. Zdaj iz tedna v teden bom tudi pokazal vse te nove treninge, ker so se pač mišične skupine, ki se povezujejo, malo spremenile, zaporedje treningov in pa sama struktura treninga glede vaj in glede izvedbe se je tudi spremenilo. Današnji trening, ki ga boste gledali, je bil posnet par dni nazaj, ampak nič s tem. Push workout z fokusom na prsa. Boste rekli, ja, sej push workout je fokus na prsa, res je. V tem novem workout splitu bom pač imel en push workout, ki ima fokus na prsa, drugi push workout, ki ima fokus bolj na ramena. Pre-workout je spreman, danes se pre-workoutam z Vitargotom. Okus zelena jabolka, po jagoda kiwi je moj drug najljubši okus. Bom vzel tega z Vitargotom za malo energije med treningom in pa tudi to je stimulant, tako da popoldanska ura, malo kofeina, čisto v redu. Kot vedno folk za najboljše gym supplemente in pa tudi realno gym oblačila in pripomočke na uni spletni strani. Samo, če iščeš dovolj dolgo, boš našel karkoli ti rabi. Pravi kodo MAX5 dobiš 5% popusta in mene osebno suportaš. Hvala vsem, ki iz meseca v mesec uporabljate mojo kodo in mi pošiljate na Instagramu DM, vsakemu se zahvalim, tako da če uporabiš mojo kodo, pošli mi DM, da se ti zahvalim. Se vidimo direktno v fitnessu, da začnemo z chest focused push workoutom.
piham nekako v ta nov workout split, ki vam ga bom pač sproti pokazal. Imamo čisto na začetku, imamo back, potem push workout fokusiran na ramena, kjer imam 4 vaje za ramena, 2 za prsa, 2 za triceps. Potem imam quads and calves, prvi rest day, tako da 3 dni treninga, prvi rest day. Potem naslednjih 3 dni treninga, prvi dan je back and biceps, drugi dan je današnji trening, torej push workout fokusiran na prsa, 4 vaje prsa, 2 ramena, 2 triceps in potem hamstring in drugi rest day. Tako da to bo moj workout split v tem bulku. Tako da evo, prva vaja za ramena je bila narejena, dumbbell lateral raises in te vaje za ramena oziroma tiste 2 vaji za prsa v tistem drugem pushu so mislili, da je malo več ponovitev. In to je zdaj ta shoulder press, ne bom šel nekaj preveč heavy, ampak malo bolj high reps, glede na to, da smo naredili že kar 2 zelo heavy push, oziroma 3 heavy push moves. Želel sem vas samo obvestiti, da je trenutno en majhen popust na mojem shredding programu, tako da prvi link in description, če te zanima, prečekiraj. Folk, jaz bi vas prosil samo za 2 stvari. Prosim te, spusti like na tem videu, kakšen komentar. Bližamo se 6000 subscriberjem, tako da če še nisi, prosim, klikni tudi subscribe. Be ready for big things, FMF coming soon. Hvala folk za support iz tedna v teden, hvala, če si pogledal video do konca. To je to od mene folk in se vidimo naslednjo sredo ob 6 v novem YouTube videu.